Končan je medijski projekt My Europe, My Future, Moja Evropa, Moja prihodnost, del katerega je bila skupaj s TVAS in SIP TV tudi naša televizija, vaš kanal. Enega zadnjih dogodkov v sklopu projekta smo pripravili v Metliki. Tema okrogle mize je bila kmetijstvo in s kakšnimi težavami so se in se še vedno soočajo kmetovalci. Menim, da je bil epilog projekta, ki se je zgodil prav tukaj v Beli krajini v občini Metlika, izjemen. Preko videopovezave smo se torej povezali z našim evroposlancem gospodom Bogovičem, ki je zelo doma že od nekdaj na kmetijskem področju in ki je podal kar nekaj istočnic, kako delovati v kmetijstvu tudi v bodoče. Takšni dogodki so izredno pomembni, predvsem iz enega vidika, da kmetijstvo predstavimo širši javnosti, ki spremlja vašo televizijo in tudi seveda drugim. So pa tudi teme, ki so bile obravnave ključnega pomena. Prehranska kriza, prilagajanje na podnebne spremembe, strategija kmetijske politike prihodnosti. Vse to je ključno, ki bo omogočilo tudi samo oskrbo, preživetje kmeta, zadovoljstvo okolice in pa sobivanje podeželja z kmetom. Državni sekretar in drugi govorec, župan občine Metlika, sta izpostavila tudi pomembnost samooskrbe. Če govorimo o osnovni hrani, torej kruho, meso, mleko, smo seveda v Sloveniji samooskrbni. Če pa govorimo o samooskrbni z drugimi živili, ki so iz uvoza, je pa seveda druga pesem, da tako rečem. Vendar osebno menim, da je ključno, da poskrbimo za tiste osnovne surovine, torej kruh, meso, mleko, katero pa omogoča tisto osnovno preživetje vseh prebivalcev in da bodo potrošniki pa tisti, da bo lahko kupoval hrano po sprejemljivi ceni. Ves čas pač govorimo o tem, da je potrebno izvajati nekako lokalno samooskrbo, da ljudje pač pridelujejo in kupujejo stvari, ki so pridelane tukaj v okolici. Da tudi, če je cena kaj višja, to ne sme biti razlog, da posežemo potem po nekih nizkocenovnih izdelkih v velikih trgovinah in ljudje počasi začnejo to sprejemati in pričakujemo, da se bojo v naslednjih letih še zadeve spremenile na boljše. Seveda pa je kmetijstvo izpostavljeno tudi negativnim vplivom, od pozebe, suše do koronakrize, vojne v Ukrajini. Udeleženci dogodka so imeli priložnost izpostaviti svoje videnje in težave. Meni je bilo z osnovo všeč, pač je bilo bolj mogoče namenjeno inštitucijam kot takim, da na eni strani udeleženci okrogle mize predstavijo, kakšne so možnosti, njihovi pogledi, na drugi strani pa kaj vprašamo. Upam, da bo sledil kakšen nadaljni korak ali pa nov projekt, ker bi še te informacije, sicer verjetno bolj konkretne bi morale biti, pa tudi za končne uporabnike ali pa tiste, ki se ukvarjajo s kmetijstvom in bi tudi koristili ta investicijska sredstva. Za ta prvi nivo pa mislim, da je bilo čisto v redu, odprta debata, možnosti, kakšne ideje in pa seveda informacije, da je možnost koristiti ta sredstva, ki bodo tudi na voljo, kar nekih konkretnih podatkov je tudi izrečenih strani predstavljavcev. Smatram, da je bil projekt dobro zastavljen. Imeli smo direktno povezavo z Brusljem in pa tudi direktne odgovore oziroma pač na neka naša postavljena vprašanja. Izpostavili smo tudi našo problematiko v sami Beli krajini, kaj se tiče samega razvoja kmetijstva, kaj se tiče samih trendov, ker na koncu koncev Bela krajina je majhna regija, razpršena regija, tako na bi rekli živinorejski, poljedeljski del, na vinogradniški in pa sadjarski. Smo nekoliko bolj intenzivni na živinorejskem, poljedeljskem, na vinogradniškem pa nekoliko manj, tako da pač smo tudi izpostavili določeno problematiko. Veseli me, da smo lahko na primerih iz Bele krajine iskali rešitve, da smo imeli strokovne sogovornike za mizo, ki so dali neke ideje, ki so tudi razložili, kako bo potekala naslednja finančna perspektiva in pričakujem, da so ljudje nekaj od tega tudi odnesli. Ob pogovornih dogodkih, flashmobih in ostalih aktivnostih smo v sklopu projekta pripravili tudi 15 dokumentarno igranih filmov. Mislim, da se tu vzpostavilo zelo dobro sodelovanje med regionalnimi televizijami iz različnih koncev Slovenije, tudi med drugim za vašo. Mislim, da smo tudi pripravili zelo dobre filme, ki so zanimivi, poučni in tudi nekako vezani na aktualno tematiko.
Seveda, sedaj, ko smo pa proti koncu z temi dogodki, kjer ljudi informiramo o prihajajočih razpisih z področja kmetijstva, podjetništva in pa turizma, se mi zdi, da smo nekako, glede na udeležbo, glede na odzive, na pravi poti. Z Majem smo torej uspešno končali projekt treh televizij Moja Evropa, moja prihodnost. Thank you.